Uporabite svojo tehniko za dosego sproščenega stanja zavesti. Navedite vaš namen uporabiti meditacije kot sprožila za popoln in končen razkroj plazemske entitete v obliki hobotnice, znane kot Yaldabaoth. Vizualizirajte steber vijoličnega plamena vrteti se v smeri urinega kazalca proti središču zemlje. Vizualizirajte še en steber vijoličnega plamena, dvigovati se iz središča zemlje ter vrteti v nasprotni smeri urinega kazalca. Ta stebra ohranite aktivna nekaj minut. Vizualizirajte končno odstranjevanje vseh preostalih ovir, ki preprečujejo odvijanje dogodka.
Vizualizirajte mavrično obarvan vrtinec boginje, širiti se iz vašega srca navzven, po vsej Zemlji in nato po celotnem sončnem sistemu. Vizualizirajte boginjo spuščati se preko tega magičnega vrtinca in prinašati mir, prijaznost in zdravljenje vsem bitjem na Zemlji, na duhovnem, čustvenem in fizičnem nivoju. Vizualizirajte boginjo širiti obilje in veselje vsem bitjem na našem čudovitem planetu Zemlji, po vsem omrežju Agarte in po celotnem sončnem sistemu. Medtem, ko nadaljujete z vizualiziranjem tega vrtinca boginje, dvignite svoje roke navzgor proti nebu in se vrtite v smeri urinega kazalca ter nekaj minut pojte mantro.
Spustite svoje roke in medtem, ko nadaljujete z vizualiziranjem širjenja tega vrtinca boginje, se še naprej vrtite v smeri urinega kazalca ter pojte mantro HEA. To delajte nekaj minut. Vizualizirajte končno odvijanje dogodka, ki bo prinesel mir, obilje in veselje vsem bitjem na Zemlji in po celotnem sončnem sistemu. Osvoboditev sta.